Mi smo dokaj aktivni, ne, pri urejanju te železniške proge. Moram reči, da stvari gredo, ampak počasi, vendar če bomo dovolj vztrajni, kot kaže, se bo znalo še vse urediti, tako da, kot je minister takole malo med vrsticami obljubil, ne, naj bi se te stvari začele pospešeno urejati, ne, kar je edino pametno, ne, saj ne moremo zadevo na polovici pota zaključiti, ne. Praktično je samo še 12 kilometrov do Kočevja in je v bistvu tudi gradnja nezahtevna, saj ni kakšnih arhitektonskih zadev, ki bi ovirale to gradnjo, ne, tako da se to lahko hitro naredi. Za primerjavo, Marija Terezija je to naredila v 2 letih, ne, tako da ne bo pomote, ampak z drugačno, bi rekel, to mehanizacijo in organizacijo dela, kot se dela zdaj, ne, ker je zgleda drugih problemov preveč. Zdaj, glede na to, ker sem že nekajkrat se ujel na to zanko, ne, tudi zdaj le ne bi dal kakšnih konkretnih odgovorov, ker niso odvisni od nas, od mene, niti od občine Ribnica, ne, pač pa od Slovenskih železnic in seveda Ministrstva za infrastrukturo, ne, ker pa, kot ste slišali, dal minister dr. Gašperšič, ne, neka zagotovila in upam, da si bodo tudi držali.